Spoštovane dame in gospodje, spoštovani gospod župan, gospodinski podpredsednik, spoštovani partnerji na projektu Cezar. Veselim me, da vas lahko danes tukaj pozdravim. Moram res povedati, da sem vesel in tudi nekoliko, bomo rekel, presenečen, da se vas toliko odzvalo na današnjo konferenco. Ker je vsekakor en pozitiven znak, vse zato, da očitno delamo zanimive projekte, ki okolje tudi zanimajo. Moje ime je Feri Gönc in bom danes poskušal moderirati ta dogodek. Upam, da bom več dolgočasen, bom poskušal tudi držati čas pri tistih, ki bodo imeli predstavitve. Tako da, ko boste zaslišali tole, potem prosim, da počasi zaključujete, ker drugače bo vse predolgo trajalo. Kar se tiče današnjega dogodka, kot iz silnih logotipov na vabilu lahko sami sklepate, se dogodek dogaja v okviru projekta Cezar, ki se dejansko ukvarja z zaposlovanjem na prostoritvami na lokalnih območjih, predvsem pa v povezavi tudi seveda z turizmom. Današnji dogodek smo si zamislili na ta način, da bomo na začetku predstavili seveda projekt Cezar, v okviru katerega se dogodek dogaja, ki ga seveda sofinancira tudi Evropska unija v okviru programa Interreg 4C. Potem bomo predstavili nekaj bolj generalnih tem, potem s temo bodo sledile dobre prakse iz Slovenije in pa tisto, kar bo najprej tudi zelo zanimivo za domače udeležence konference, da boste videli tiste dobre prakse, ki so se identificirale v času izvajanja projekta do zdaj, v drugih državah, pri partnerjih, in mislim, da boste lahko tam videli precej dobrih primerov, kako se lahko turizem in pa s tem povezano zaposlovanje. Do prvega povabim gospoda Aleša Glavača, župana Dravske Toplice, da nam pride in nam pove par pozdravnih besed oziroma par uvodnih besed in potem bomo kar nadaljevali tudi z konkretnimi predstavitvami. Izvolite. Spoštovane udeleženke, udeleženci mednarodne konference, storitvene dejavnosti na podeželju. Izjemno čast in veselje mi je, da vas lahko pozdravim tukaj v Moravskih Toplicah, v občini, ki na nek način že živi. To razvojno priložnost najvodoma povem, da dejansko naša občina predstavlja turizem in pa kmetijstvo kot dve najpomembnejši panogi življenja ljudi in dejavnosti vseh, ki tukaj tudi delajo. Ponašamo se z dvema termalnima zdraviliščama v samem centru Moravskih Toplic in seveda v turizmu imamo preko pol milijona nočitev letno. Imamo pa tudi v tako imenovanem storitvenem sektoru, ki je podporna dejavnost tema dvema glavnima dejavnostima, tudi preko 90 registriranih podjetij in obrtnikov in mnogo teh je seveda tudi v področju, ki ga obravnava današnja konferenca. Ne bom verjetno rekel nič novega, če povem, da verjetno imamo na število prebivalstva občine največ gostin, vino, toče od turističnih kmetij. Ampak morda je to tudi naša prednost in če dalje bolj se je tudi kot lokalna skupnost zavedamo. Res pa je, da je naša zakonska obveznost in naloga seveda omogočiti predvsem komunalno infrastrukturo in vse tiste naloge, ki jih morajo občine v vsaki državi početi. Povabim naslednjega, to je gospod Tomas Duclotrije, vodja sektorja za teritorijalno sodelovanje in vodja projekta Cezar za sveta za razvoj turizma regije Auvergne iz Francije, ki bo predstavil sam projekt in mislim, da bo kar potem tudi predstavil eno dobro prakso, ker je v isti prezentaciji in bomo potem pozneje to upoštevali pri programu. Izvoliš, Tomas. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Thomas Duclotrier. I work for the Regional Tourism Development Board of Auvergne in France. I'm very pleased to be here with you today to give this short presentation of the Cezar project and first of all, I'd like to thank
Najprej bi rad pozdravil vse partnerje iz Slovenije in agencije iz drugih partnerskih držav. Hvala za organizacijo tega dogodka. Predstavim vam sam projekt. Projektu Malta. And in this island, we found out something very interesting, a very good business model. Actually, this company is called Baron Group Malta, and is managing and owning about 30-40 self-catering houses. Gostišč na podeželju. In these houses they provide a very large range of services. Zagotavljajo številne storitve. Cleaning, denimo čiščenje. On day-to-day basis, like in hotels, for example. Tako kot v hotelu, denimo. Prav tako varstvo otrok. Preparation of meals. Priprava. Denimo, lahko najamejo kuharja in potem v vaši hišici pripravlja vse obroke od zajtrka do večerja. Povabite lahko fotografa, da bo posnel profesionalne fotografije vašega počitnikovanja. Torej vse vam lahko pripeljejo v to hišico, ki jo najamete. In zaključek, do katerega smo prišli na podlagi tega obiska, je, da obstaja trg za številne storitve, ki jih lahko zagotavljamo v takšnih počitniških hišicah. Pri takšnih hišah, ki jih najamete, ste običajno deležni osnovnih storitev, kot je denimo čiščenje enkrat tedno, najem kakšnega kupila, najem same hiše. To je rapid process. Če ne ustvarimo storitve, to pomeni, da hkrati ne ustvarjamo delovnega mesta. Torej imamo še vedno možnost oblikovati številna nova delovna mesta. Ampak tu je vedno tudi primer z Malte, je dobičkonosen in lahko živi samo zato, houses to manage. Imajo dovolj razpoložljivih nastanitev. Če sicer si ne bi mogli privoščiti zaposlitve, stalne zaposlitve kuharja na mimo, ali pa nekoga, ki upravlja storitve čiščenja, če bi šlo le za 3 hišici, torej je potrebno doseči določeno kritično maso, da lahko zaposlite ljudi. Ja, že ste dobili en občutek, kakšne prakse bodo tudi v nadaljevanju predstavljene in pa seveda osnovne informacije o tem, kaj v projektu nameravamo oziroma kaj želimo doseči. Kot sem rekel, imamo tudi, bom rekel, uvodni del bolj splošne narave. In bi prosil tudi, da gospa magistra Maja Park, vodja oddelka za raziskave in razvoj pri Spirit Sloveniji, predstavi razvoj in trženje turizma Slovenije. Ja, lepo pozdravljeni v imenu javne agencije Spirit Slovenija. Dovolite mi, da na začetku morda povem nekaj o pomenu turizma globalno in pa za Slovenijo z rezultati in pa globalnimi trendi v turizmu. Potem bi na kratko predstavila, kako nas dojemajo tuji turisti, kaj pravijo, kako vidijo Slovenijo, kaj mi je všeč, kaj mi ni všeč, kje vidijo možnosti za zboljšanje naše ponudbe. In pa na koncu primer lanskoletnega projekta Storytelling, se pravi zgodbe v slovenskem turizmu. Generalni sekretar Združenih narodov je dejal, da je turizem eden najpomembnejših ekonomskih sektorjev družbe današnjega časa. Če pogledamo z vidika bruto družbenega produkta, z vidika zaposlovanja, vidimo, da na globalni ravni ustvari kar 9% BDP-ja in da ustvarja eno od 11 zaposlitev na globalni ravni v turizmu in 6% izvoza. Če pogledamo spodaj levo, vidimo, da je prispevek turizma globalnemu BDP-ju večji, recimo, kot prispevek avtomobilske industrije. In če pogledate desno
graf spodaj, vidite, da turizem zaposluje več ljudi kot avtomobilska in kemijska industrija skupaj. Kaj pa v Sloveniji? Lansko leto smo zaključili s številkami skoraj 9,5 milijonov prenočitev turistov v Sloveniji. Že kar nekaj časa beležimo visoke nadpoprečne rasti v številu prenočitev prihodov, se pravi nad evropskim poprečjem, nad globalnim poprečjem. Lansko leto se ta rast tujih turistov že začenja nekako umirjati. Turizem Slovenije pomeni 13% bruto družbenega produkta, seveda skupaj s posrednimi učinki, in je največja izvoznica, turizem je ena največji izvoznik storitev Slovenije z 40% oziroma predstavlja 9% celotnega izvoza. 12% zaposlenih, posredno, neposredno seveda, na WEF-ovi lestvici turistične globalne konkurenčnosti, kjer primerjajo torej gospodarski forum 144 držav na svetu, se uvršča Slovenija na 34. mesto. To je zelo dober pokazalnik, se pravi ta indeks, to poročilo, ki ga WEF vsake dve leti izdaja, poročilo o konkurenčnosti Slovenije na raznih področjih, sestavljeni 70 indikatorjev, in zelo dobro v bistvu vidimo, kje smo dobri, kje smo slabi. In ti rezultati so objavljeni na naših spletnih straneh. Zdaj bom pred vami v vlogi vodje regionalne destinacijske organizacije Pomurje. To je to, kar piše RDO, ne, da če mogoče še kdo ne poznate kratice. In sicer tudi naloga RDO je v bistvu to, da poskušamo narediti nek premik v, oziroma neko ustvariti nek pozitiven trend, čeprav turizem v Pomurju ni slab, oziroma ustvarjamo 10% vseh nočitev v Sloveniji v Pomurju, pa kljub temu, da nimamo morja. Ne? Tako da na to smo kar lahko ponosni, oziroma imeli smo eno morje, to je bilo tisto panonsko, ki je žal odteklo. Ne? In tukaj moram povedati, da tudi en zaključek tega storytellinga je bilo, da Pomurje ima neko krovno zgodbo okoli panonskega morja. Vendar seveda to bomo še v nadaljevanju usklejevali. Jaz bi tukaj, ne vem, potem pa naj nekdo drug malo trka, ko bom jaz že blizu svojih 15 minut, ampak upam, da bom manj. In sicer RDO Pomurje je v bistvu projekt za enkrat, ampak že dobiva obseg ne samo projekta, ampak bom rekel nekega, upam, da celo nekega gibanja v Pomurju. In sicer projekt RDO Pomurje je bil odobren strani Ministrstva za gospodarstvo, razvoj in tehnologijo. Uporabljamo tudi seveda evropska sredstva, kar vedno znova moramo seveda tudi primerno poudariti. Gre se za spostavitev destinacijske organizacije. Moram reči, da smo sicer med zadnjimi v Sloveniji, ki ta RDO spostavljamo, vendar bolje pozneje kot pa nikoli. In smo dejansko, imamo čas za izvedbo do sredine naslednjega leta, zato pa tudi, bom rekel, malo bolj pospešeno moramo delati. Tisto, kar so drugi imeli čas 3 leta, moramo mi praktično v letu pa pol izvesti. Seveda, kaj je RDO Pomurje? RDO Pomurje je v bistvu, kot sem poskušal v zelo kratkem stavku tukaj napisati, je povezovalec in koordinator doseganja skupnega cilja, to je razvoj turizma. In kaj je ta razvoj turizma? Seveda, razvoj turizma je to, da bo Pomurje, percepcijo o Pomurju naj bo takšna, kot si jo sami tudi želimo, in da bodo te naše zgodbe, če jih bomo zdaj uporabljali v tem smislu, oziroma obiskovalci tudi prepoznali, in da bodo seveda pripravljeni priti in tudi seveda primerno ceniti in tudi nekaj na koncu plačati za to našo ponudbo. Osnovni cilj regije kot turistične destinacije je v bistvu povezovanje turistične ponudbe. Mi vemo, da v Pomurju imamo 5 naravnih zdravilišč, da imamo v bistvu tudi ogromno ponudbe, ki bazira ali na športu, na aktivnem oddihu, ali je to kulinarika, ki je tako prepoznavna v Sloveniji. Imamo naravne in kulturne dediščine, precej, ki jo lahko ponujamo. Imamo tudi dejansko to domačo obrt, ki je tudi zelo specifična. Ogromno bogatstvo je v Pomurju takšnega, ki jo ljudje že sedaj cenijo. V smislu tega, kar pa lahko mi naredimo, je dejansko povezovanje te ponudbe, da bodo obiskovalci seveda bolj lahko
bolj začutili oziroma zaživeli, doživeli Pomurje kot destinacijo in na ta način seveda ta izkušnja, kot je bilo že prej poudarjeno, da obiskovalci želijo, da tudi mi na nek način presežemo njihovo pričakovanje, da to dosežemo predvsem za tem, da se povezujemo in da delujemo skupaj. Vodo Tadeju Zlapniku, generalnemu sekretarju Slovenskega foruma socialnega podjetništva, ki bo predstavil potencijale socialnega podjetništva, v bistvu kaj pa ta forum dela, bo pa povedal sam, čeprav imam jaz skupaj zapisal na majce 20, ampak izvolite. Hvala lepa za besedo, hvala lepa tudi za povabilo organizatorjem na našo konference. Res je, v mojem predstavitvi bom skušal strniti potencijale socialnega podjetništva, delo tudi fokusirane na tematiko, ki jo posveča danes tudi konferenca. In zagotovo v vodu bi se ostavil pri eni specifiki, ki jo Slovenija ima, da smo pred dobrimi tremi leti dobili v Sloveniji zakon o socialnem podjetništvu. Ena redkih evropskih držav smo, ki ima ta zakon in je ta samo sprejetje zakona sprožilo v Sloveniji kar precejšno povečanje interesa za razvoj tega sektorja. In sedaj po treh letih so vidni, to lahko podarim, tudi že prvi konkretni rezultati. Zakaj smo takrat zakon v Sloveniji sprejeli? Zagotovo z namenom, da zagotovimo en načrten in učinkovit same pravno okolje za samo registracijo in razvoj socialnega podjetništva. In če je tukaj, bom rekel, neko primerjava med različnimi evropskimi modeli socialnih podjetij, prej sem v uvodu, ko je gospod iz Francije predstavljal, razmišljal, da če se primerjamo s Francijo, smo v Sloveniji res enih 20-30 let na tem področju za vami. Mi, na primer, tako kot vi, nimamo ministra za socialno ekonomijo, gospod Benoit Hamon, ampak se tudi učimo, tudi na tem področju želimo v Sloveniji ta razvoj ujeti. Zaradi tega imamo zakon o socialnem podjetništvu urejen na ta način, da so lahko različni tipi pravnih oseb se registrirajo kot socialna podjetja. Se pravi, da smo se približali tako tistemu, rekel, najbolj tipičnemu modelu, to so zadruge, kooperative, kot tudi druge pravne osebe, kot so društva, kot so zavodi, kot so ustanove, kot so družbe z omejeno odgovornostjo, predvsem z željo, da se ta, rekel, družbeni učinek, ki ga ta socialna podjetja zagotavljajo, čim bolj približa posameznikom in da se začno to vrstni tipi socialnih podjetij pri nas tudi registrirati in razvijati. Jaz bi potem kot naslednjega povabil primarija Tomislava Majiča, ki prihaja iz Save turizma, ne iz bolnice, ne? In bo predstavil perspektivo razvoja zdravstvenega turizma v Sloveniji. Hvala. Spoštovane dame in gospodje, spoštovani koordinator, lepo pozdravljeni. Pozdravljam se tudi v imenu delniške družbe Sava Turizem, ki jo danes predstavljam. V Savi Turizmu imamo eno idejo, imamo način, imamo projekt, ki bi lahko saj delno reševal probleme nezaposlenosti v tej regiji in ki bi lahko vplival na razvoj podeželja. To je pa zdravstveni turizem. In kaj je zdravstveni turizem? Po definiciji zdravstvenem turizmu to je gibanje ljudi, pacijentov, klijentov iz razvitih dežel v področje, kjer lahko dobijo kakovostne zdravstvene in medicinske storitve, pa bistveno ceneje, kot je to v njihovih težavah. To ni nekaj novega, že pred tisočimi leti so se že ukvarjali z zdravstvenim turizmom, v Epidauriji so imeli zelo dobro razvit zdravstveni turizem in pa je, da je zelo uspešno tudi delovalo. Preko 50 držav
ima v toj svoje nacionalnoj industriji kot industrijska panoga tudi medicinski turizem. Veliko je držav, tudi v Evropi, ki se ukvarjajo že z medicinskim in zdravstvenim turizmom, od Turčije, Rumunije, Cipra, Slovakije, pa tudi Slovenija, Španija. Veliko je držav, ki se že ukvarjajo s problemom medicinskega in zdravstvenega turizma.